der Zweit, Giga Schul, Javoroko, Mati dala je u slovu, Oče zgudal mi besit, bil je vajen tujcek lit, Pan tu dal je u spomin, zeleni či rožmarin, Indeal, kodar hodil boš s njim, vidi da si bez slovenskega naroda si. Ob suhem rokavu Kokre stoji samotna hiša z negibnimi, trohnečimi mlinskimi kolesi. Čas spominov. Leta so odtekla kakor voda skozi pesek. Spomini zbledeli. Le najmočnejši se vračajo, da v samotnih urah podoživijo čas, ki mu danes pravimo zgodovina. Kraje, ki so spremenili svojo podobo. Ljudi, ki so živeli v njih, upali in se veselili, trpeli, se borili in umirali. Ob suhem rokavu Kokre stoji samotna hiša z negibnimi, trohničimi mlinskimi kolesi. A kam je utekla voda? Podoba mlina mojega starega strica mi nenehno prihaja pred oči. Nejasna podoba, ki nikoli popolnoma ne zaživi in ne dobi dokončnih obrisov. Nikdar si nisem znal predstavljati dela, ki ga je upravljal stric Tine sredi večnega hrupa mlinskih koles. Podoba mlina je bila vedno brez zvoka, neslišna. Oče naš, kateri si v nebesih posvečena bodi. Spregovorila je le tišina po napornem dnevu, ki jo je prekinjala večerna molitev, po kateri je stric navadno odšel v vas, kjer je vodil zbor vaških pevcev. Z rožnim vencem v rokah, klečeč s pobožno sklonjeno glavo, je v svoje molitve vnašal strastne prošnje za dokončno rešitev nemškega vprašanja. Kdo bi vedel, od kje iskreno sovraštvo, ki je napolnilo preprostega mlinarja v trenutku, ko je nemški rajh razširil svoje meje čez slovensko deželo. Mogočna preširnova zdravljica me napolnjuje in potrjuje. Prijatelji obrodile so trte vince nam sladko, ki nam oživlja žile, srce razjasni in oko. Ki utopil vse skrbi, vse skrbi po trtih prsih obudi. Ki utopil vse skrbi, vse skrbi po trtih prsih obudi. Živi si narodi, ki hrepe ne dočaka dan, da koder sonce hodi, prepir bo iz sveta pregnan. Druga podoba je podoba moje tete Anči, poznane zgolj po redkih ohranjenih fotografskih posnetkih. Podoba nasmejanega 16-letnega dekleta v nekem trenutku, nekem času, ohranjena na koščku fotografskega papirja. In te nasmejane črne oči ter debele, dolge črne kite, ki so ji ovijale obraz in ji padale daleč po hrtu navzdol, mi nenehno prekinja nikdar posneta slika kupa trupel padlih borcev kokrškega bataljona, ki so ga v začetku vojne pokončali nemški policisti. In med katerimi je ležalo tudi njeno od krogel prerešetano telo. Ob suhem rokavu Kokre stoji samotna hiša z negibnimi, trohničimi mlinskimi kolesi. Ni pa mlinarja,
ki bi ga pognal, kaj ti voda je odtekla kakor čas, ki odnaša ostrajno in enakomirno svojo preteklost v pozabo. Stric Tine, ki je zapustil dom in otroka, umrl v Mauthausnu. Nasmejani hudomušni mlinarjev pomočnik Janez padal v eni od številnih zased na svoji kurirski poti. Grob neznan. In 16-letna črnouka lepotica Anči, ki bi tako rada živela v svobodi. Na poti proti vasi pobaram starca, kam je utekla voda, ki je gnala Zormanov mlin. Ni mi vedel točnega odgovora. Napredek. Menda so zajezili gori na brdu, kjer so napravili velik ribnik. Pa saj mlin stoji že od 42. odkar je Tine odšel v Kumajno. Kdo bi vedel? Je cvet, ki ga žulja v roko, mati dala je v slovo, oče zgubljal ni besed, bil je vajen tujcek let, fantu dal je v spomin, zeleneči rožmarin in Slovenska